Kamnarstvo je sorodna obrt kamnoseštvu, vendar kamnari delujejo v kamnolomu, kamnoseki pa potem po svojem ali tujem načrtu naredijo, obdelajo ta kamen. Kamnari so bili na Kočevskem in še posebej v Kostelu prisotni, najpogosteje pa so klesali mlinske kamne. In prav na tem našem območju smo bili znani po klesanju črnih mlinskih kamnov. Mlinarji namreč so ločevali med belim in črnim mlinskim kamnom. Bel mlinski kamen je mlel bolj fino moko in na njega so stresali žito, ki je bilo bolj mehko in ga je bilo lažje zmleti. Medtem ko črni mlinski kamen je trši po svoji sestavi in so ga uporabljali za mešanico žit, ki je tudi bila bolj na grobo mleta. Zaradi majhnih, vendar pomembnih najdišč konglomerata, še posebej tega črnega konglomerata, v Kostelu, tudi celo na Osilniškem koncu, nekaj malega tudi na Kočevskem, so ta kamen klesali. Če jim je uspelo, seveda so ga oblikovali v mlinski kamen, v mlinsko kolo, kolo obliki, govorim, in ga prodajali. In potem so bili zelo znani in tudi veliko so lahko zaslužili. Najpogostejši ali najbolj znani lokaciji trenja oziroma pridobivanja tega črnega mlinskega kamna sta Veliki in Mali Bošenjik. Pri raziskovanju te teme smo celo naleteli na imena in priimke ljudi, ki so to počeli, in v katalogu naše razstave imamo tudi podroben opis življenja in pa dela enega od teh kamnarjev iz Kostela, tako kot se tega spominjajo njegovi predniki oziroma njegovi potomci in pa sovaščani. Lehnjak je apnenec, ki so ga uporabljali največ v Kostelu, gre za tipično kostelsko arhitekturo. Če je bila vas v bližini potoka, potem zagotovo so stavbe zgrajene prav iz lehnjaka. Gre za, kot že ime pove, lahek kamen, lehnjak, se pravi lahek kamen. In tega so kar sami sekirco obklesali v potoku in ga prinesli domov ter z njim gradili.